Vsi skupaj zelo lepo pozdravljeni na tem četrtkovem popoldnevu na naši predstavitvi življenja in misli znamenitih filozofov, naslov knjiga Diogen Laerci, ki je pred nami. Mogoče bi začel z eno uvodno anekdoto. Zadnjič smo imeli priročno simpozij, eno srečanje ljudi, ki se v Sloveniji ukvarjajo z antiko in moram reči, da sem bil ne gre mi pravzaprav iz glave uvodni, pravzaprav prvi odziv publike, ki ga je dala hči profesora Alojza Rebule, ki je star 90 let seveda in ne hodi več, mislim, da tudi ne vidi več, ne hodi več na take stvari, ampak je iz zamejstva je poslal sporočilo, kako neverjetno se mu zdi, kako se je ta stroka razživela, kako se, mislim, da je gospa uporabila, zdaj se razcvetela. In ta knjiga, ki jo imamo pred sabo, je pravzaprav eden od simptomov tega razcveta, bi skoraj rekel. Skratka, tukaj imamo, pa moram reči, da v zadnjem času že kar, kaj bi rekel, tretje od četrte, odvisno kaj štejemo, ampak cela vrsta resnih, zahtevnih, kompleksnih filoloških prevajalskih projektov je v zadnjih par letih izšla in ta je zdaj najbolj svež. Tukaj imamo dva sodelujoča, dr. Matej Hriberšek, ki predava tukaj na oddelku za klasično filologijo na Ljubljanski univerzi, in dr. Gregor Pobežin, ki pa je docent na univerzi na Primorskem. Tretja prevajalka, Živa Borak, se je pa danes upravičila in ne more biti z nami. Pravzaprav delo vsi poznamo, prevajalca oba poznate, bi šel mogoče kar in media series. Kako se založba danes odloči za delo takega obsega? Kdo je pravzaprav ta naslov predlagal, koliko časa je bil v delu? Pa mogoče vajna osebna perspektiva. Lepo pozdravljeni. Torej, založba je ta projekt začela, oziroma se je za ta projekt odločila, mislim, da cirka 6-7 let nazaj. Ampak prva skupina oziroma prevajalka, ki je prva prevzela ta projekt, iz več razlogov ni mogla projekta dokončati. Zato je potem približno 4 leta nazaj smo nekako stopili v stik, oziroma je založba stopila z nami v stik in smo takrat potem prevzeli ta projekt. Zdaj, zakaj? Mislim, da projekt sam je bil že kar nekaj časa deziderat same založbe in nekaterih posameznikov na njej. In očitno do te mere, da se je založba odločila, da ta projekt potem tudi spelje do konca. Kako se pa potem vi trije vključite v zgodbo? Ali je to nekaj, kar je prišlo šele v zadnji fazi, ali je to že trajalo par let? Kako je vaše sodelovanje tukaj pravzaprav sploh potekalo? Takole. Ja, to je pravzaprav vprašanje, ki je bolj za kolega Hriberška kot za me, ker je kolega Hriberšek mene k temu sodelovanju povabil. Čist po osebni izkušnji bom tukaj povedal, da je to tak rahlo mafijski moment. Skoraj bi lahko rekel, da smo klasični filologi, ena mafija tukaj v Sloveniji, ker se vsi poznamo in tako naprej. In konzultiramo med sabo in pogovarjamo. No, se sam veš, da to je vedno prijetno in lepo. Mi smo pravzaprav v ta projekt pristopili, mislim, da pred 3 leti. In kako je pravzaprav založba z vodilnim kolegom pred tem projektu komunicirala, vsaj od začetka, jaz težko rečem, ker sem samo hvaležno sprejel svoj del in takrat niti nisem vedel, kakšno veliko srečo sem imel pri njegovi izbiri. Tukaj sem res imel srečno roko. Lahko pa povem, da je potem to sodelovanje
triletno bilo zelo plodno, zelo lepo, res lepo, to so bili pravi mali simpoziji, ne, v vseh pomenih besede. Najbolj intenzivno pa je delo potekalo potem v zadnjem letu, ne, ko smo seveda tudi za založbo vsi trije kar precej komunicirali. Laertski je seveda besedilo, ki ga imamo veliko krat na jeziku. Veliko krat se citira, veliko krat se omenja. Celoto pa pravzaprav srečamo redkeje. Tako da mogoče ne bi bilo več par besed posvetiti temu, kaj pravzaprav je v knjigi, ki jo imamo zdaj tukaj pred sabo. Torej, ja, Diogen Laertski je ime, brez katerega pravzaprav ne, pravzaprav, ampak absolutno ni nobene zgodovine antične filozofije. Kot dokumentarni vir, kot vir za zgodovino je pravzaprav unikatni in neprecenljiv. In srečamo ga ne samo v vseh zgodovinah antične filozofije, tudi ko gledaš razprave, monografije, povsod se ga navaja, povsod se ga citira, čeprav pa imaš vedno nekako nenavadno občutek, da kot avtor, razen kot vir, nekoliko ostaja ob strani. In zanimivo je pravzaprav, da se Diogenu kot piscu, ne kot viru, se mu bolj intenzivno posvečajo pravzaprav šele zadnjih 60-70 let. Prej se je na njega gledalo bolj kot na vir, kot rečeno, kot na vir, kot dragocen vir za poznavanje začetkov grške filozofije, zdaj pa se mu vedno bolj posvečajo kot, tudi kot strokovnemu piscu. In zanimivo je tudi, da pravzaprav prevodov, integralnih prevodov Laertskega ni veliko. Ni veliko. In zanimivo je tudi to, da ta naš skupinski projekt, skupinski prevod, ni unikum, ampak je večina prevodov nastala potem kopito, kot skupinski projekt. Recimo tudi ta znameniti Realejev prevod v italijanščino, ki je nastal pred cirka 8-9 leti, čeprav je avtor Giovanni Reale, je nastal v sodelovanju še dvema filologoma. Ali pa najboljši, za moj pus, najboljši, oziroma najboljši prevod, ki je francoski, ki je nastal konec 90-ih let, pri njem je sodelovalo 8 različnih prevajalcev. Tako da ta skupinski pristop k delu sploh ni nič nenavadnega. Ker je avtor je tako razgiban, tako raznolik, toliko je različnih področij, da je pravzaprav mogoče ne bom rekel, ne bo pravi izraz razumljivo, ampak pravzaprav zaželeno, da pri tem sodelujejo tudi različni ljudje, ki mogoče, ki se ukvarjajo s kakšnim specifičnim delom oziroma ali knjigo, oziroma področjem, ki ga obravnava Laertski. Če bomo zdaj na to vsebinsko razgibanost nekoliko bolj specifično, kako ste si stvar delili, kakšna je bila pravzaprav teža vsakega od vas tukaj v tem prevodu? Ja, jaz bi rad rekel, da je bil to zelo znanstven proces. V resnici je pa bil zelo praktičen. Namreč trije kolegi, ki to delamo, pač smo si morali razdeliti 10, ki smo to delali, smo si morali razdeliti 10 knjig. Zdaj dva od teh treh sva v službah, ki pač vzamejo kar precej časa in sva rekla, poleg tega pač imava redni mesečni dohodek, tretja kolegica, ki je danes že ni tukaj, pa ga pač nima. Smo rekli, zakaj ne bi ona prevzela 40 zadnje, se pravi zadnje 4 knjige, midva pa vsak po 3. Ne? In potem smo si razdelili Matej prve 3, jaz druge 3 in potem Živa zadnje 4. Tako da to je bil ta proces. Tukaj pa moram potem, kot že rečeno, pač povedati, da sem zelo vesel, da je bil ta proces tak. Čeprav bo to zvenel zdaj mogoče res tako neambiciozno, pa ne filološko, pa ne znanstveno in marsikaj bi še lahko rekel, ampak moje 3 knjige, če se vem tako izraziti, moje 3 so bile na neki način tudi najlažje 3 knjige. Stališča, pač stališča nekega
prevajalskega napora, ki ga je bilo treba vložiti. Namreč zadnje štiri knjige se posvečajo, če se ne motim, stoikom, pa zadnja knjiga pa v celoti Epikurju. Te prve tri knjige bo, pač, na tem povedam, ampak druge tri knjige se pač posvečajo peripatetikom in pa potem manjšim filozofom do vključno kinikov. In tu je bil ta avtor, se pravi Diogen, nekako tudi, se pravi, kot pisec, najmanj ambiciozen, ne, in nekako najbolj tak kramljajoč, ne, in je bilo to potem seveda tudi ustrezno lahko prevajati. Ne, medtem, ko je v imenu kolegice, ki je ni tukaj, lahko rečem, da je imela ona v tem smislu res težko delo. Ne. Da, mogoče, če bi vse to vedeli, predno smo se tega lotili, bi tudi razdelitev knjig bila mogoče kaj drugačna, ne, ker bi vsak od nas mogoče rekel, ne, mogoče bi pa kdo drug to. Ne. Tole knjigo bi pa kdo drug. Ne. Ampak, no, kakorkoli že, tako nekako je to potekalo, no, vsaj iz mojega stališča. Tako rečem. A mogoče še na prvih treh? Ja, no, čeprav je bilo na začetku, je bil kompletni projekt ponujen meni, moram reči, da je bilo, sem takoj oba kolega povabil k sodelovanju preprosto zato, ker je res obveljalo tukaj načelo tisto primum vivere deinde filozofari, najprej živeti, potem pa se ukvarjati s filozofijo in preprosto ni šlo. Ne. To je takšen zahteven projekt, da recimo, da terja, če bi ga nekdo samostojno delal, terja cirka 2 do 3 leta samostojnega dela in ob vsem, kar nas je doletelo v tem obdobju, vse tri, eden tega ne bi speljal do konca, zato smo se potem tako odločili. Moj del je, torej so prve tri knjige. V prvi knjigi, prva knjiga je najprej ponudi en splošen uvod v celih 10 knjig, potem pa se posveti, prva knjiga je posvečena v celoti 7 modrim. Druga knjiga potem jonskim naravoslovcem Sokratu in Sokratikom, pa Kirenaikom. In potem tretja knjiga, ki je v celoti posvečena Platonu. Tako da delo, ki sem ga imel sam v teh treh knjigah, je bilo morda do te mere olajšano, da imamo pravzaprav te fragmente pred Sokratikov že prevedene, da se je s tem ukvarjal že Sovre, da imamo kompletni integralni prevod Platona, tako da se je dalo pri delu upirati tudi na te prevode, ampak je pa treba reči, da je pa kompletno besedilo, da smo se pa a priori distancirali. Torej, če je kazalo na to, smo absolutno konzultirali obstoječe prevode, recimo pri predsokratikih oziroma pri recimo sedmerici modrih, so njihovi fragmenti, te njihovi izreki prevedeni popolnoma na novo. Recimo pri pesniških odlomkih, recimo pri, kot imamo, pri Solomu, ne, ki jih je že Sovre poslovenil, so vsi odlomki prevedeni povsem na novo, tako da smo delali res nekaj novega. Ne. Mi smo gradili tudi tisti odlomki, ki so recimo v zbirki predsokratiki prevedeni, smo jih prevedli na novo ali pa vse revidirali. Tako da je prevod res nov. Mogoče še eno vprašanje. Vidva sta seveda oba izkušena prevajalca, imata že kar nekaj kilometrine tudi pri filozofskih tekstih, od Ksenofonta do Aristotela, ne nazadnje do Akvinskega in tako naprej. Ne. Če primerjamo tole izkušnjo s preteklimi izkušnjami, kakšen vtis dobita? Jaz bi tukaj povzel besede, ki jih je pred leti v enem zelo prijetnem intervjuju
mislim, da je bila tista serija družinskih intervjujev, povedal profesor Marko Narinčič, da ko začneš nekaj prevajati, vedno s to imaginarno, znotraj besedilno persono pripovedovalca, preko katerega pač nekako slutiš avtorja, zgradiš nek odnos, takoj. To se vedno takoj zgodi. Ne? In jaz mislim, da ta misel zelo drži. Ne? Če ne toliko z avtorjem, pa vsaj z delom besedila, takoj lahko vzpostaviš nek odnos. Moja recimo študentska izkušnja je bila, ko smo delali tiste kolokvije, ne, za lektiro, mogoče tudi ga še študent klasične filologije ve, o čem govorim, ko smo delali tiste kolokvije, smo pri kakšnih bolj, pri kakšnih pa manj takoj začutili, ne, da nas ta avtor na nek poseben način nagovarja. Zdaj, ponovadi si tudi avtorja v tem smislu izbereš, ne, recimo, ne vem, komu leži pesništvo, komu drugemu leži filozofija, kaj s tem pač to ali ono. Ne? Jasno, da imaš že takoj seveda potem do tega avtorja, ki ga prevajaš, a priori odnos, ne? Ki je seveda pozitiven. Zdaj, tukaj je to seveda bil en tak projekt, ki je vsaj, no, mislim, da vsem pravzaprav nam nekako padel v roke, ampak z Diogenom tega odnosa ni bilo težko niti slučajno zgraditi, mogoče tudi zaradi tega, ker je seveda biografika en zelo specifičen žanr. Ne, ne gradiš, oziroma nimaš tega odnosa samo do avtorja, ki piše, ampak tudi seveda do vseh teh person, ki jih opisuje. Ne, in zato je to delo potem lepo, res, res lepo. Ne, je težko, mukotrpno, jasno. Ne, tako kot je pač nasploh prevajanje iz antičnih besedil, ne glede na to, kako si v jeziku zverziran, težje, ne, kot prevajanje iz sodobnih jezikov, ampak je res lepo delo. Ne. Zelo, zelo prijetno in lepo. Takšno, ki ti pač ponuja res veliko hrane za dušo in misli tako naprej. Ne. Tako da, je bila to ena res prijetna izkušnja, zame vsaj toliko prijetna kot prevajanje Ksenofonta. Kaj pa, če primerjamo s notorično težkim Aristotelom, recimo? Ja, pravzaprav moje a priori pričakovanje v zvezi z Diogenom bi bilo podobno kot, oziroma imel sem nek a priori vtis, da bo to podobno, da bo ta stik, o katerem je Gregor govoril, da bo vzpostavljen, ampak Diogen kljub samo, da je zanimiv, razgiban, ni bil tak. Ni bil tak. Moram reči, da me je glede na odmevnost dela, glede na njegovo široko uporabo kot vira, so me pravzaprav presenetile marsikatere stvari povezane z njim. Razmeroma nezahteven jezik, ampak ta, bom rekel, vsebinsko precejšna raztrganost. To ni avtor, ki bi pripovedoval v nekem lepem, zaokroženem slogu. To je avtor, ki zelo preskakuje, ki se ponavlja. Njegov jezik pravzaprav ni nič posebnega, je sicer razmeroma lahek, ampak nič posebnega, nič kaj takega, kar bi te postavljalo pred neke posebne izzive. Res tis, in tako da v končni fazi res vidiš, da tista njegova glavna vrednost je v tem, kar prinaša, v množici podatkov, v dokumentarnosti in res kot vir. Ne. Tako da se po svoje se ne čudiš, da ga kot pisca niso nikoli posebej izpostavljali, da ga ne nazadnje tudi v literarnih zgodovinah komaj zasledimo, ne, zgolj tu pa tam omembe, ampak primarno kot vir. Je pa res, da po drugi strani pa prinaša marsikatero zadovoljstvo, to srečevanje z različnimi temami, tudi zabavnimi in zanimivimi, tako da fin je kot avtor zato, ker prinaša različne vidike, ne? Ni tako, bom rekel, strogo usmerjen ne na biografiko, ne na predstavitev nauka, ampak to prepleta, bolj ali manj posrečen. Skupinsko prevajanje je seveda ta naklep.
pa vsaj lead, recimo. Ne? Mogoče plešeš po njem, mogoče padeš. Kako ste se vi tega lotevali? Ja, najprej moram reči, da je Matej opravil veliko delo za vse nas, ko je na začetku zbral relevantne, že obstoječe pač prevode, ne, potem indekse in tako naprej, tako da smo imeli zelo dobro izhodišče že tukaj. Ne. Se pravi, to res bil en tak zelo organiziran proces. Potem pa, ko je prišlo do tega, da je bilo treba razreševati posamezne mesta, kjer je kdo od nas prišel v neko zagato, ne, se je pa to skupinsko delo pokazalo zelo dobro, zaradi tega, ker je, no, mogoče bo to res zvenelo zdaj kot tak prevajalski PR, ampak je v resnici šlo za taka lepa srečevanja, ne, ki so res bila taka simpozijakalna. Ne. In pri njih smo potem debatirali o posameznih, recimo temu, ne toliko težkih, ampak dvomljivih mestih ali pa mestih, ki so pač odpirali možnost številnih prevajalskih rešitev in potem smo o njih debatirali in ponavadi zelo hitro prišli do rešitev, ki so bile za vse tri zadovoljive. Ne. Tako da, jaz bi prej rekel, da bi morda kakršen koli drug proces pomenil ples po tankem ledu. Ne? Tukaj smo se pa pravzaprav odločili za to, da skupnimi močmi poiščemo tiste dele ledu, ki so najdebelejši in preko njih varno prečkamo, ne? Ta celoten projekt. Jaz mislim, da je vse skupaj funkcioniralo točno na tak način. Bom k temu dodal to, da tudi ta, bom rekel, izbira ekipe je vsak je prinesel k prevodu nekaj svojega. In Živa, ki je nažalost danes tukaj ni, je prinesla svoje izkušnje iz prevajanja pred Sokratiko. Gregor je prispeval številne stvari iz tega zgodovinskega vidika. Moj prispevek je bil recimo marsikaj iz tega jezikoslovnega vidika, tako da se je to potem v teh naših srečevanjih in konzultiranjih res prepletlo v eno zaokroženo celoto, da smo lahko potem prišli do končnih rešitev. Marsikaj smo čisto preprosto dogovorno sklenili, ne? Ampak tu pa tam se nam je pa res kaj tako dobro prosrečilo, da bi bila to res, lahko rečemo, trojna salta na debelem redu. Če smo že pridrsali. Zdaj smo to metaforo izžili pravzaprav že do konca. Pa bi šli mogoče nekoliko bolj k besedilu samem. Najbrž ima vsako vajo kakšen odlomek, na katerega rad pomisli, pa bi ga mogoče prebral. Lahko. Zdaj, občinstvo, ki morda te knjige še ni v celoti prebralo, bom kar priznal, da čisto vse se ni tako dobro posrečilo, kot smo prebral bom dva kratka pasusa in sicer, kako zdaj mi je tam nekam ušel? In sicer en pesniški vložek, ki je pri Diogenu samo eden od številnih, koliko je vseh pesmi skupaj? 52, pri tem, da so nekatere kar dolge. Ta je ena od recimo srednje dolgih. Pričemer moram povedati, da sem jaz pri prevodu si tukaj izjemno dovolil spremeniti metru in narediti nekaj, kar seveda za antično poezijo sploh ni pogosto. Skušal sem to pesem porimati, kolikor se je le dalje. Je pa posvečena, gre skratka za pesem, ki jo je Diogen sam s pesmi, namreč Diogen vključuje, jasno tudi pokaže, ne, da je literarni erudit in vključuje tudi številne pesniške vložke drugih pesnikov, najraje Homerja ali pa kakšnega tragika. Je pa se tudi sam pokazal kot kar
talentiran stihoklepec, njegovi stihi, njegovi verzi so dobri, ne, stojijo. In tukaj je filozof v Bionu pravi, posvetil naslednje verze. Pravi, da je Bion v vsakem primeru umrl, čeprav si je zelo želel živeti, in nadaljuje, jaz pa proti njemu takole uperim prst. Boristen, skitska zemlja, Bionov je dom. Kot slišim, mož je del na svetu ni bogov. Če v misli tebi ustrajal pravšen, bil bi rek, naj misli kakor hoče, to je prazen človek. Hudo bolan, pa vendar smrti se je zbal in to prav človek ta, ki žrecem nič ni dal, po božnem zadaritve rad se obrk smejal, je zdaj kadila, toščo, kopičil na oltar, vse tisto, kar za nos bogovski ljub je dar. Ko vsaj bi rekel, žal mi je, da sem grešil, privešči raje v rok, cenen je naročil, okrog zapesti verno trak usnjen ovil, nad vrat okvir krhliko, lovor brž zabil. Želel je smrti ujiti prav na vsak način, bedak, misleč, da milost kupiš za cekin. Sej ni, da Bog je zgolj priložnosten spomin. Ko možu ogen truplo vse v pepel je žgal, roko je stegnil, rekel, Pluton, moj pozdrav. Tam je kar uspela, sem zdi. Samo zato, da vidite, kakšen je pravzaprav Diogenov slog, preberem še na kratko en odlomek, ki vam bo vsem dobro znan in je, se pravi, je v tej biografski skici, eni daljših v šesti knjigi, posvečeni njegovemu soimenjaku, se pravi filozofu Diogenov. In pravi, ko se je nekoč sočil v Kraneju, je preden stopil Aleksander in mu dejal, zahtevaj od mene, kar želiš. Diogen pa, nehaj mi delati senco. Nekoč je nekdo na ves glas bral in ko je proti koncu knjige pokazal, da ni več besedila, je Diogen dejal, pogum može, vidim kopno. Ko je nekdo sestavil logičen sklep, da ima rogove, se je Diogen prijel za čelo in dejal, no, jaz jih ne vidim. Podobno je nekoč, ko je nekdo trdil, da gibanja ni, vstal in se sprehodil na okrog. Ko je nekdo drug govoril o nebesnih rečih, ki je vprašal, kdaj si pa ti prišel z neba? Ko je neki pokvarjen evnuh na svojo hišo napisal, nobeno zlo naj ne vstopi, je Diogen pripomnil, kako bo pa vstopil gospodar hiše? Ko si je noge namazal z miro, je dejal, da bom pomir iz glave izpuhtil zrak, z nog pa naravnost v nos. In tako naprej, in tako naprej, in tako naprej. Skratka, tak prijetno kramljajoč slog, brez vsaj v teh knjigah, ki sem jih jaz imel čast prevajati nekih poglobljenih filozofskih ambicij, pri Aristotelu se ni mogel ravno temu izogniti in ker se ni mogel in smel temu izogniti, je tam tudi pokazal, da je Aristotel precej slabo razumel. Aha, je to izhodišče? Ja, pravzaprav lahko rečem, da Diogen je očitno imel neko filozofsko izobrazbo, ampak filozof gotovo ni bil. Pravzaprav, če bi ga primerjali nekako z sodobnim stanjem, bi verjetno rekli nekaj takega, oziroma njegovo delo je rezultat nečesa takega, kot če bi se nek zgodovinar ali pa filolog lotil zgodovine filozofije. Vse bi naredil še kar dobro, ampak odlično bi naredil. Odlično, no. Ampak bi se pa tu pa tam pokazale pomanjkljivosti, ne, in tudi pri Diogenu. Tudi pri Diogenu je bilo tako. Kar zadeva pa odlomke, bi pa jaz sem izbral dva odlomka. Prvega o Sokratu. Recimo pravi o njem takole, prozni odlomek. Po popotovanjih na tuje ni čutil potrebe kakor večina, razen če je bilo treba iti na vojni pohod. Preostanek življenja je preživel doma in s precejšnjo željo po zmagi raziskoval skupaj s tistimi, ki so z njim razpravljali, vendar pa ni bil njegov cilj spremeniti mnenje sogovornikov, ampak skušati dognati resnico. Pravijo, da mu je Evripid dal Heraklitov spis in vprašal, kaj meniš? Sokrat pa odgovoril, kar sem razumel je odlično. Mislim pa, da je odlično tudi tisto, če sem nisem razumel, da pa bi prišel do dna, potrebujem kakega deloškega potapljača. Skrbel je tudi za telesno vadbo in bil je fizično dobro utrjen.
Udeležil se je vojaškega pohoda proti Amfipoli in ko je Ksenofont v bitki pri Deliju padel z konja, si ga je naložil na hrbet in ga rešil. In ko so vsi Atenci bežali, se je sam mirno umikal, med hojo umirjeno pogledoval nazaj in pazil, da se je obranil, če ga je kdo napadel. In tako naprej. Kar zadeva pa pesniški odlomek, bi vam pa prebral prav tako metričen odlomek iz, in sicer iz življenjepisa Pitaka, enega od sedmerice modrih, kjer pravi takole. Nadaje ta modrec nekoč nekemu mladeniču, ki je vprašal za nasvet glede poroke, povedal to, kar navaja Kalimah v svojih epigramih. In potem sledi pesem. Pitaka iz Mitilene, Hiradija sina je neki tujec povprašal tako, mož Atarnejec je bil. Dragi moj starec, sta deklici dve, ki bi rati uženil. Ena imetje in rod takšen ima kakor jaz, druga precej me presega. Kaj bolje bilo bi, svetuj mi, prosim, s katero se naj v zakonsko zvezo podam. To je dejal, toda Pitak je starčevsko dvignil orožje, palico, rekel je, glej, tisti ti vse povedo. Tam na širokem razpotju vrtavke fantiči so svoje gnali z udarci in jih v nagli poganjali tek. Sledi jim, reče mu Pitak. Ko mož se primaknil je bliže, vrti jo tam, kjer je tvoj prostor, mu vsi govori. Ko je to slišal, se tujec odrekel je želje po večji hiši, dojel je o čem, fantov poziv govori. Kakor ta mož si je v hišo pripeljal bolj skromno nevesto, tudi ti, Dion, jo tam vrti, kjer prostor je tvoj. No in podobnih pesnitev je cela vrsta. Kot rečeno, mogoče samo kot pojasnilo, drugače kot vsi prevodi, kar jih obstaja, torej vsi tujezični prevodi dosledno prevajajo pesnitve prozno. Mi smo se, te pesniške odlomke prozno, mi smo se čisto namensko odločili, da jih bomo prevajali v ustrezne metrume, kjer so metrumi preveč zapleteni ali preveč bi se v slovenščini slišali preveč nemogoče, smo uporabili blank vers, ampak mislim, da smo s prevodi lepo dokazali, da se da ujeti tudi v slovenskem prevodu, ne samo izvirnega metroma, ampak tudi izvirnik oziroma izvirno misel, ki jo ti odlomki ponujajo. Tako vprašanje, za katerega sem pripričan, občinstvu deloma roli po glavi, ker vidim, da imamo precej filozofov danes med sabo. Nihče od vas treh ni primarno filozof. Ali je bil to kdaj problem? Ja, jaz moram še enkrat povedati, da pač z mojega stališča ne. Ker kot že rečeno, v teh treh knjigah, ki sem jih jaz prevajal, Diogen tako ali tako nima neke poglobljene filozofske ambicije in zelo, zelo redko pravzaprav se sploh dotakne bistva nauka posameznikov, ki jih opisuje. Razen pri Aristotelu seveda, kjer pa mogoče samo v nekaj paragrafih, se pravi v nekaj teh poglavih, ne, pa skuša nekako razgrniti in tukaj mu skoraj bi lahko rekel spektakularnost podleti, ne, skuša nekako razgrniti bistvo Aristotelovega nauka. Ampak sreča v, lahko bi rekel, sreča za me vsaj konkretno tukaj je seveda bila ta, da je na področju oziroma pri prevodih Aristotela bilo veliko opravljenega. Kar se tega tiče, ne, slovenski bralec ni bistveno naslabšen kot bralec kakšne druge, ne, mogoče filološko močnejše nacije. Ne. V zadnjem času so številni prevajalci v slovenskem prostoru ogromno delo, kar se tega opravili. Ne. In konkretno lahko tukaj povem, da mi je bilo zelo veliko pomoč. Ne. V zelo veliko pomoč sta mi bila dva kolega, ki sta tukaj oba prisotna, tako da se ima obema neposredno lahko zahvalim. Sicer profesor Kalan, ki mislim, da je tam, ne, sem lahko uporabil njegove zelo bogate glosarije,
k posameznim, se pravi zlasti seveda k fiziki, ne, se mi zdi, in tudi seveda Matej, ne, je z zadnjimi prevodi Aristotela tukaj tudi opravil zelo veliko delo in meni je to bilo v veliko pomoč. Pri ostalih biografskih skicah pa, kot že rečeno, te potrebe niti ni bilo ali pa teh zagad. V imenu tukaj odsotne, ne, žive pa lahko povem, da je seveda tukaj bila zgodba popolnoma drugačna. Kar pa je samo posebej pomembno, glede na to, da ste bili v filozofiji, s katerima se Diogen v zadnjih štirih knjigah tako poglobljeno ukvarja, v njegovem času jasno močno živi, ne, in tudi njemu očitno toliko bolj blizu. Ne, zdaj, koliko je imel pa Matej težav, pa sam povedal, ampak mislim, da je knjiga pravzaprav nič kaj dosti. Ja, pravzaprav, če gledamo pa celotno delo, torej opirali smo se vse obstoječe priročnike, ki so nam pač na voljo, na ta prevod Realijeve zgodovine antične filozofije, na Furlanderjevo delo, ne, zgodovina filozofije. Skratka, na vse, kar pač obstaja, ampak malce, torej velik problem pri določanju in usklajevanju terminologije je bil v tem, da že ta dela pri marsikaterem terminu se vsaj malo ali včasih zelo razlikujemo med sabo, to je bilo prvo. Velika težava pa je bila seveda ta, da ko smo potem recimo tiste najteže pasose ali pa dvomljive termine, ali pa zlasti pa termine, recimo, ki so hapax legomena, se pravi, ki se pojavljajo samo pri Diogenu. Ko smo jih razreševali, ko smo ugotavljali, da tudi tuji prevajalci zelo različno interpretirajo in razlagajo te posamezne termine in se pogosto prevodi zelo, zelo razlikujejo. Tu je bilo pa potem, končne rešitve so bile pa potem res stvar usklajevanja, primerjave, debate. Po potrebi smo še konzultirali kako drugo strokovno literaturo, tako da, ampak kot rečeno, smo pogrešali res nek priročnik, kjer bi, nek filozofski priročnik ali pa zgodovino filozofije, kjer bi vendarle ta terminologija bila poenotena, dogovorjena in da bi rekli, to je to, tega se držimo. Ne. Tako da, kot je zapisano v našem uvodu, pravzaprav upamo tudi, da bo pravzaprav ta prevod neka spodbuda tudi kolegom filozofom, da v prihodnje marsikaj na tem področju še naredijo in da poskrbijo mogoče za nov, boljši prevod. Mogoče za konec še eno vprašanje. Tukaj je cela vrsta nekih res slikovitih filozofskih osebnosti v tej knjigi zbrana, ampak mogoče ena bolj slikovitih je pa tista, ki stoji za knjigo. Ne? Če sem prav razumel, ste delali po tem Markovičevi izdaji. Markovič je pravzaprav nekdo, ki izhaja iz tega našega prostora, pa je potem pravzaprav ne vem čisto dobro, kakšnih razlogov moral iti, a ste mogoče to kakorkoli uspeli odgovoriti? Kako je Markovič sploh prišel do tega, da je prišel na Diogena Laerckega? A je ta uganka? Ja, bom jaz skušal odgovoriti zdaj vsem, ki ne poznate. Torej, Miroslav Markovič je drugače filolog, ki je večino svojega življenja deloval v Ameriki, ampak je pa drugače rojen, bil pa v Srbiji. Tudi študiral je v Srbiji in je bil takoj po študiju postal asistent tega znamenitega bizantinologa Ostrogorskega. Med vojno je bil v Titovem štabu in je deloval kot prevajalec. Po vojni je pa potem postal docent na Beograjski univerzi. Mislim, da je bil do leta 54. Leta 54 je pa potem šel za eno leto v Indijo študirati te svete indijske spise in rezultat tega njegovega bivanja je bil potem prevod
vse bo hrvaščino in španščino. Ampak tam leta 55 se pa možakar odloči, da se ne vrne v Jugoslavijo. Pride v spor s Tito. Ne vemo zakaj, vsaj ozadja ne poznam. Iz pogovorov naših starejših profesorjev se da nekako slutiti, da je bil to velik fiasko v teh znanstvenih krogih jugoslovanskih, ker so Markoviča izključili iz vseh organizacij. Slovenski filologi so takrat glasovali proti temu, no, to je treba povedati. No, potem je možakar več 14 let živel v Venezueli, vmes izdal to znamenito izdajo filozofa Heraklita in njegovih fragmentov. Potem je bil pa povabljen v Ameriko, v Illinois, kjer je potem deloval do svoje smrti. In vmes pa predaval kot gostujoči profesor po Ameriki, na Irskem, na Trinity College, potem v Izraelu, skratka, izjemno priznan. Je pa svoje delo, torej v svojih mlajših letih, ko je bil še v Jugoslaviji, se je osredinil na raziskovanje virov za bizantinsko zgodovino in na raziskovanje humanistov in izdajanje njihovih del. Medtem ko vse življenje, ki ga je preživel pa potem v tujini, v Venezueli in Ameriki, je pa posvetil raziskovanju filozofije, zlasti zgodovine filozofije, izdajanju del, izdajanju fragmentov, tako da je pravzaprav postavljena vodilnih avtoritet. Medtem ko ta izdaja Diogena Laerckega je pa pravzaprav, bi lahko rekli, kar vrhunec njegovega življenjskega dela, kajti ta izdaja se nekoliko na mnogih mestih odstopa od siceršnjih izdaj Diogenovega besedila. To pa zato, ker je Markovič pri tej izdaji upošteval ne samo rokopise, ki so bili na voljo, ampak tudi poznejša pričevanja, testimonija in jih skušal ukomponirati v to besedilo in je skušal res tekst podati v njegovi, koliko se je pač dalo, v tisti osnovni celoti. Tako da Markovičev tekst, ki je trenutno merodajen, najpomembnejši, na mnogih mestih nekoliko vsaj, ali pa dostikrat celo, zelo odstopa od siceršnjih izdaj izvirnega besedila. No in prav, ker velja za najbolj, torej najbolj dognano besedilo, smo se potem seveda tudi odločili za to izdajo. A mogoče zadnje vprašanje, preden prepustimo besedo publiki, pri teh tekstih, ki so te mere nabiti s človeškimi osebami, ne, kot je Diogenov, se najbrž z vso ostrino zastavi ta problem, ki je zdaj nekoliko v zraku pred pripravo novega slovenskega pravopisa, problem slovenjenja imen. To je seveda tema za cel simpozij, ampak kljub temu, kako ste se vitrje zotevali? Ja, spet, dobro. Prav veliko kompliciranje, moram reči, tukaj niti ni bilo, sej. Res je, ne, da ta problematika vedno znova pokaže, da ni do konca domišljena, ne, da so problemi. Naš zadnji simpozij na to temo, ki tudi jaz lahko rečem, me je tako res prijetno presenetil z obiskanostjo in tudi odpiranjem teh nekih novih, zelo aktualnih vprašanj, je pokazal, ne, da ta problematika definitivno je prisotno. Ampak še vedno pa je treba reči, da pač imamo nek niti netko slab, oziroma sploh ne slab priročnik, ne, in da prav preveč inovatorstva tukaj škodi. Ne. Zdaj, mi smo se seveda dogovorno pri kakšnih imenih, smo se morali, ne, odločati za neke pač smiselne rešitve. Ne. In imeli smo, na primer, dilemo konkretno Heraklid ali Heraklejd. Ne, in smo pač rekli, ja, ne bomo tukaj povzročali potresa. Ne, in smo rekli, ne bo pač Heraklid iz Ponta. Ne, vsi ostali pa pač ne bojo Heraklejdi, ne, in tako naprej. In to je nekako obveljalo. Skratka, tudi tukaj smo obrali pač nek dogovor, ki smo se ga potem skupaj držali.
In res veliko delo je opravila Živa, ki je na koncu naredila eno tako, kako bi rekel, zaključno redakcijo in ki je naredila tudi imensko kazalo, skozi katerega je polovila potem neke določene, neka določena odstopanja, ki so se pa seveda pač nujno morala zgoditi, ker smo to delali trije. Tako da tukaj res Živi absolutno vse priznanje, da je to ogromno delo opravila. Ja, torej tudi pri Diogenu se je še enkrat pokazalo, ne, zlasti pri imenih, kakšno težavo, kakšen izziv predstavljajo dela, kjer, v katerih se pač pojavlja ogromen nabor imen. Ne. Tukaj imamo res ne desetine, ampak stotine imen in oziroma v znatno olajšavo je bilo, da smo se že pred začetkom dela dogovorili za tiste osnovna izhodišča, tako da pri končni redakciji potem smo res pravzaprav še izpilili tiste malenkosti, ki pri takšnem besedilu skoraj da nujno že uidejo, medtem ko za večina stvari je bilo pa že naprej dogovorjeno, kako in ko je, tako da prehodov ni bilo. Ampak se tukaj popolnoma se strinjam z Gregorjem, ne, pokazalo se je znova, ne, da je to tematika, ki bi jo veljalo še na, in na ravni filologije in na ravni slovenščine še doreči, da bi postopoma se še ti dvomi ali dvoumnosti, ki še ostajajo, da bi postopoma izginili in da vendarle dobimo v končni fazi nek konkreten priročnik, ki bi postavil piko na i in rekel, to je tako. Zdaj pa, če kaj citiram, pogum možije vidim kopno. Kar se mojih vprašanj tiče, dobiti še kakšno, pa bi vas zdaj kar povabil. Da mogoče obema prevajalcema zastavite. Profesor Kalan? Pravzaprav ne bom vprašanj postavljal kakšni posebni, ampak bolj samo to, kar sem zdaj slišal. Namreč nekajkrat je bil, dvakrat je bil omenjen za Aristotel. Treba vedeti, da je to samo na dveh straneh in to ni nobena posebnost. Vse je lepo tam notri, kar je navedeno, nič ni narobe. Je pa filozofski pomen. Diogena je poznavanje, vir za poznavanje klinikov, pirenaikov, skeptikov, stoikov in epikura. In da ne govorimo tudi o predsokratiki. Skratka, ne bi bo za Platon in Aristotela, mrsika tudi vemo, vsem novo se zve. Tako da je to zelo težko branje. In jaz bi samo to povedal, da Markovič, ki je, profesor Markovič, ki je kolega Hrida še tebo predstavil, in je bil omenjal pred govoru, da je to delo Filoponos. Ogromno truda si je naložil, a ne? In mene smo veseli, da so se nekoliko vzdržali pretiranih opon. Za moj občutek je še vedno čisto preveč. Ne rabim razlage, kaj so bili asimneti, pa kaj so bili druidi in tako dalje. To vse vemo na internetu brez knjig in brez papirja. Tako da ne govor, da je to, da je te pasus Aristotelu težak. Težak je pasus o epikuru in o stoikih. Tam imamo pa cel sistem razlit in to kar to neizprosto. Tudi o stoikih, da ne poznavim skeptikov, kajti sextem birik je preobsežen za naravno branje. Druga stvar pa je, tole se bere, prijel na Ljatske koče, samo tistam, kot tisti del svega pisma, ko naštevajo rodovnike. Da je s tem Abraham, je sina Izaka, Izak je sina in tako dalje. In tega, in teh imen je mnogo. Zdaj pa pravim, evo ga je posebno na filološko področje. Jaz sem vesel, da je ostal Heraklit iz Efeza. Za Diogena Laertskega, kot se je ali imenoval, skoraj vsa literatura govori Diogen Laertios, Diogen Laerti. In to bi dodal. In se zdi, da se kar preveč držite famozne knjige, pisanje antičnih imen, in za mene poli en
iskati v Pavli, kdo je to polikeni. Moram priti po papeja, da vidim odjajnost arbitrarjega. To mislim, da je decimona takra. In jaz temo rečem Diogen Laerti, Francuz reče Diogen Laers in tako dalje, tudi Nemci, kar lahko, kako vem, ampak ker vski pomarimo občutku za filozofe, mi to radimo za srednji. Recimo Akvino, rojstni kraj Kvinskega, Tomaža Kvinski. Ničo je rekel Tomažica Kvina. Vedem, ko če pa rečemo, kaj Heraklit iz Efeza, no pa Efez ni kaj poved, ker ne je to ime polno pomeno, kaj, kaj je vse bilo, so svetišča, ne vem kaj in tako, in so bili koncili in tako dalje. Tako da pazite in ne se bat varirati. Mislim, da knjiga, ki je opora teh kako reko, nomenklatur, dela škoda. To je bom zelo kratek. To je moj pis. Ampak je pa, da tako rečemo, za filozofe, ki smo doslej lovili fragmente o Diogenu, recimo, za kinizem, za kinige, po vseh mogočih knjigah, angleških, francoskih, nemških. Zdaj je tu jama in vsakdo lahko se neko poglavlja ta tekst, tako da bo vsak v teh poglavjih, se pravi, za predsokratike vedno, za kinike, kirenalike ravno vedno, stoike vedno, ekipurence vedno in skeptike vedno. Slušeno pa to nekaj manj, da Platon pa Aristotela imamo pa tako si že, a ne? Preveč vedno, se ga moramo vsega prebrati. Hvala lepa. Se upravičujem malo za improvizirano intervencijo. Hvala lepa, a se boste kaj odzvali? Ne, jaz mislim, da to absolutno drži, ne? To, kar je profesor Kalan povedal. In mislim, da smo to tudi nekajkrat, mogoče ne ravno dovolj eksplicitno, pa vendar povdarili. Ne, ravno niste, vi ste skozi Aristotela, to ni nič Aristotela. Ne, to je samo s tem, kar sem ga jaz prevajal. Jaz mislim, to je za gimnazijo ni pisto. Ne, se pravim, ravno da v tem smislu, da se, tudi če pogledamo, kako je delo razdeljeno, ne? Oziroma koliko je čemu posvečenega, vidimo, da to popolnoma drži, kar je bilo povedano, ne? Da je se pravi kinikom, kirenaikom in tako naprej in potem na zadnje Epikuru posvečeno skoraj toliko prostora, kot vsem ostalim skupaj. Ne? Zadnje štiri knjige so že po obsegu, ker tudi knjige niso, ne? Knjige niso natančno razdeljene, ne? Tako da to je mogoče takšna ne ravno najbolj harmonična delitev, oziroma, kar se obsega tiče. Lahko vidimo, da so zadnje štiri knjige po obsegu, po dolžini, lahko polistite po knjigi in postavite, da so skoraj toliko dolge kot prvih šest knjig. Če pa prištejemo, ne, k tem zadnjim štirim knjigam še samo kimike, pa vidimo, da je to polovica, da je to več kot polovica obsega. Ne, in, drži, ne, da za Platona in Aristotela in tako naprej Diogen ni nobena referenca. Ne, mislim, nobena referenca. Niti slučajno tolikšne globine dosegu kot pri teh kasnejših. A tako interveniraš še enkrat? Namreč, eno stvar se da zavedati, gledam na kulturologijo še enkrat. Vira se, da v antiki se je filozofom trlo po mestih. To poveda novi slovar grških filozofov, ki je v Franciji izdajajo. To je ime mnogo in kot redni retorni filozofi, to je bila visoka kultura, da rečemo. Jaz mislim, da je Diogen Laerti zrcalo te kulture in kaj nam koristi Aristotelova silogistika, če je pa filozofija praktična in so tedaj aktualni ali kiniki, ali kirenaiki, ali stoji. In to je on povzel, ali pa epikurejci recimo. Ne? Tako da to je nenadomestljiv in to. Bi pa zdaj malo bolj po domače vprašal. Mi so filozofi smo doslej porabljali prevod v srbo-hrvaški jezik, ki je prevedel Slovenec. Ali lahko vprašam, veste kdo je to? Ki je prevedel Diogena Laertija v srbo-hrvaščino. Vilhar? Prosim. Mislite Vilharja? Kako lepa je mi? Albina. Albin Vilhar. To? Albin. Albin, ja. No, ki ni našel mesta v Sloveniji in tist prevod se bere perfektno. Je to taka srbohrvaščina, da je malo spominja na slovenščino. Ja, zelo lepo. Zelo lepo. Ja. Mogoče samo kot dodatek, zakaj smo se odločili za Laertskega? Se smo malce tudi razpravljali čisto na začetku o tem,
Zdaj, tudi predstavljeno je v uvodu, odkot pravzaprav ime in odkot ta priimek, laerski in Diogen, pravzaprav ne vemo ne enega, ne drugega, ampak še najbolj verjetna domneva je, da je bil doma iz mesta Laerta. Laerta, ne? Vse zato, zato smo potem rekli, v redu, pa ne bo laerski. Vem, vem, v redu, to je pač... Ali pazi, gled, za svetike rečemo Piron iz Elisa, ali bomo nekaj elitski, nekaj, jaz mislim, da ti se ne vidi svoje, jaz samo trdim, da nekaj vzeto na znanje, vzeto. Ne boj bi ta slovar norma pisanja antičnih, grških imen, res. Ja, ja. Mogoče samo še kot dodatek nek vrednotenju, pravzaprav pomenu samega Diogena, otežujoči dejavnik je pa tudi dejstvo, da celotna tradicija tovrstnih doksografskih del, kot so recimo življenja in misli znamenitih filozofov, pravzaprav je izgubljena. In to je edino delo tovrstno, ki je ohranjeno. Zdaj, če bi imeli še kako ohranjeno, bi lahko dobili približno, ne, približno v pogledu to, kakšna je res njegova vrednost. Jaz se to lažem s tem, sreč, da je ni več, je ta tom dobra. Ja. Še ta bo nečasna. Dobro. No, mogoče pa, kar zadeva pa Aristotela pa Platona, recimo, tukaj bi samo to povedal, da tisto, kar je pa edino mogoče zanimivo pri Platonu, je pa ta delitev, delitev njegovih dialogov po različnih kriterijih. To je pa, to pa je zanimivo, ne? To pa je nek prispevek, ki pa ga, oziroma nek moment, ki ga pa druge ne najdemo. Samo toliko. Še kakšno, mogoče zaključno vprašanje? Samo še komentar za filozofe. Izvolite. Vse zgodovine filozofije, kada govorijo o kliniki Pirenajki, to je samo povzetek Diogena Laertskega. Če bi šel Iber njega gledati, na kar je kolega Hriber še pozorno. To so samo, samo da so reference spode, ali pa celer. Non stop, no? To bi bilo zanimljivo pošteti, koliko krat celer tista zgodovina filozofije citira Diogena Laertskega. Mislim, da bi je tisoče in tisoče, a ne? Mesto, sam to, da se razumemo. Ja, ja, v zvezi s tem, tudi če pogledamo druge prevode, ko smo ravno pri opombah, ne, nekateri prevodi so morda tudi Diogena razumeli kot izziv in vidimo, da je tekst bil izjemno natančno pregledan in mislim, da tukaj tudi pokaže, da Diogen, ne glede na to, kaj si zdaj mislimo o teh doksografijah oziroma o teh biografskih skicah in tako naprej, da je bil, da je opravil res eno eruditsko delo. Zato je, ker k posameznim knjigam imamo lahko tudi po 400-500 opomb, ki kažejo samo na to, na katere druge literarna mesta pravzaprav določene misli spominjajo. Ne? Tako da to popolnoma drži. Ne? To popolnoma drži. V tem, da bi rad samo za primerjavo dal, da seveda takšna dela, ne, teh, da je teh, da je biografika v tem času razvajana in popularna in tako naprej. Ne? In ko bi vsaj imel, naprimer, v zgodovino pisil, ne, se pravi v, v zgodovinski biografiji tako natančnega, okay, če odmislim Plutarha, ne, tako natančnega recimo avtorja ali avtor je, ki bi naprimer namesto teh fabriciranih, te fabricirane šesterice, ki je naprimer cesarske življenjepise sestavlja to famozno historijo Augusto, ne, kjer so pa nekateri življenjepisi potvorjeni. Tako da tukaj je mogoče res kakšna ta biografska skica deluje malo neresno, ampak še zmer je pa natančna, ne? Tudi če je mogoče malo opravljiva mestoma, ne? Pa res malo tontaška, ampak ne? Gre, ne, gre, ne gre za literarni presežek, vsekakor je pa dosežek. Ja, a smeš še kdo kaj? Dovoliš? Izvolite. Kolega Kalam, smem? Kaj izvolite? Zdaj, gledajte, nazori o tem, kaj mi o nekem pisatelju, pesniku, filozofu več zvemo, če študiramo njegovo biografijo, ti nazori se med seboj zelo razkajajo. Od tega, da eni preučujejo, kdaj je kihno, ne, do tega, da drugi faktografijo ignorirajo, ne upoštevajo. Do kakih zaključkov ste prišli vi? Ker recimo zdaj, če zamemo
teh sedem modrih, ne, priznam, jaz ne morem drugače izgovarjati kot Pitakos, ne, vi ste rekli Pitak, ne. Tu, glejte, je določena biografija življenjepis, ne, ki jih pač tudi v filozofskem smislu zaznamuje. Po kakrem načelu ste se ravnali vi? Je biografija sokreirajoča neko misel, pesniško, pisateljsko, filozofsko, ne? Jaz dam na njo rahlo manj, kot pa več. Zdaj, če sem jaz prav razumel vprašanje, ne bi rad tukaj inkriminiral svojih stališč v zvezi s tem, ker sem nekako pač, jaz se ne ukvarjam z prevajanjem filozofije in dvomem, da bom še kdaj zašel v prevajanje tega žanra, razen če mi bo zelo dober honorar ponudil. Ampak, skratka, moja prva ljubezen je historiografija in v primerjavi za historiografijo, zdaj to ne bo, to bo zvenilo veliko bolj nesramno, kot je mišljeno, ampak v primerjavi za historiografijo, vsaj z velikane historiografije, se biografije ne da tako zelo resno imati, kot naprimer historiografskih del. S tem seveda ne želim reči, da v biografsko delo ni ogromno truda vloženega. Ne? Zdaj, tukaj bo več vedel povedati Matej, ki se je naprimer za Plutarhom ukvarjal in tako dalje, ne, ampak brez biografije zgodovino študirati se po mojem da lažje kot biografijo brez zgodovine. Ali tukaj v primeru filozofije spet tako. Z nekim filozofom se lahko nekdo ukvarja brez relevantne biografske skice, obratno pa zelo, zelo težko. Mogoče bi samo k temu dodal, ne glede na to, da so te biografije različno dolge, od tega, da obsegajo celo knjigo, do mogoče samo enega poglavja, pa je vendarle znatne večini teh biografij pa so postavljene na neko ustaljeno schemo oziroma nek imenovalec. Ne, ima svojo vod, kjer je predstavljeno ime in izvor, sledi potem šolanje učitelji, tretji del je posvečen biografskim podatkom, četrti del so znameniti izreki ali predstavitev nauka, peti del so potem pesniški vložki, takšni ali drugačni, bodi si drugih piscev, bodi si samega Diogena in potem na koncu sledi ponavadi nek zaključek, ki je lahko ali lahko navedba kakšnih pisem, recimo apokrifna pisma recimo pri teh sedmerici modrih ali pa velikokrat zaključi biografijo z navedbo soimenjakov, ne, tako da umesti tudi posameznega. Ne vem, ta schema, torej sam Diogen si je on si je pravzaprav verjetno, zdaj samo ugotavljam, on si je zadal za nalogo podati čim več relevantnih podatkov za nekoga, ki se želi s filozofijo seznaniti. In kot je zdaj tudi iz te debate jasno razvidno, ta del filozofije do vključno Aristotela in peripatetikov je namenjen bolj predstavitvi, medtem ko knjige od 7 do 10 so pa res namenjene temu, da se predstavi nauk teh filozofskih šol do potankosti. In tudi očitno je, da se je temu najbolj posvetil, vložil to največ truda in rezultat je takšen, kot je. Tu pa najbrž zdaj že kar na platnju istočnica za zaključek tega večera. Še enkrat bi se zahvalil obema prevajalcima, zahvalil bi se seveda tudi tretji prevajalki, ki je tukaj ni, ampak moram reči, da se ta skrbna roka v te prekrasne knjigi daleč vidi in vse bi vas povabil, da se mogoče še nekoliko zadržite v pogovoru z obema tukaj navzočim.